tega podatka više nimate. In ta je pa je pomemben. Skratka, družina so oče, mati, Gregor Samsa, ki je zaposlen, pa hčerka, ki če se ne motim, je mlajša in še ni zaposlena. No, skratka, starša ne morate delati zaradi bolezni ali zaradi starosti ali kombinacije obojega. Ne? In zakaj je to tako pomembno? Prej ali slej bodo oni se začeli spraševati, kaj pa je s tem Gregorjem, da je tako, da je toliko, tako dolgo časa še doma. Zakaj že ni šel? Če ste se zapomnili, ura je zdaj že blizu 7, on bi mogel biti po konci in iti na vlak že pred 5. uro. Ne? Nastavil se je godilko ob 4, vlak ob 5 bi mogel biti ta njegov, ne? Nek ta rezervni, ki je tudi že očitno zamudil, je bil pa zdaj ob 7. Ne? Skratka, zdaj se bodo ostali 3 člani družine začeli spraševati. Logično je, na njegovi plači je temelji pač celotno gospodinstvo, ne? Drugi ne delajo, ne? Samo on dela, zato je to bolj pomembno, da se spravi in začne delati. Je pa tle Kafka bil mojster na tem mestu, to je kot da bi naredil film ali pa neko dramsko uprizoritev. Ne? Tako kot so 3 člani družine, so tudi 3 vrata, 3 vhodi, s katerimi lahko prideš v to Gregorjevo sobo. Zdaj ne vem, ali imajo v Pragi res arhitekturno tako zasnovane stvari, ampak njegova soba, kot sem rekel, ima 3 vhode, 3 vrata. Ne? In je to tako lepo filmsko narejeno, pri vsakih bo vsak od teh trkov. Gregor, ne? A si doma odklenjen, on ima vrata zaklenjen, ne boste videli zakaj, ne? Ker je popotnik in je tega se privadil na potovanju. Bote pozorni, ne da bi vam kaj bi posebej namignil, kakšne so razlike, kako se bo obnašal oče, kako se bo obnašala mati, kako se bo obnašala mlajša sestra. Kdo ga ima bolj rad, kdo manj, kdo je v Kafkovem svetu prijazen, kdo ni prijazen, ne? Kakšen je bil že odnos pravega Kafke, ne? Ne tega Gregorja Samse, pravega Kafke do njegovega očeta. Te stvari si zapomnite in boste videli, kako gre to enkrat ena skupaj. No? Torej, kar nadaljujemo. Torej, skratka, razmišlja o tem, odlomku, da bi vzel, kot da bi danes rekli bolniško, pa v resnici to mogoče ne bi bilo možno, ne, ker šeti seveda so zmeri slabe volje, kadar kdo vzame bolniško, pa v resnici on strogo gledano niti ni bolan, a ne, in samo v nekem čudnem stanju. Tako da tole bomo danes še prebrali do konca, mi bi seveda se večinoma še prišli nazaj v to učilnico, ne, danes smo mečkan daljši, da ne dan tisto odprej, pa mogoče bomo začeli še socialni realizem na koncu. Dobro, vse to je preudaril zelo na hitro, a se le še ni mogel odločiti, da bi vstal iz postelje. Budilka je odbila ravno 7:45, teda je previdno potrkalo na vrata ob zglavju postelje. Gregor je zaklicalo, bila je mati. 7:15 je. Se nisi mislil odpeljati, vidite, kako lepo prijazno to vpraša. Ta blagi glas. Gregor se je ustrašil, ko je odgovoril, ter zaslišal svoj glas. Gregor je seveda fizično insekt in nima sposobnosti človeškega govorjenja. Nedvomno je bil to sicer njegov prejšnji, a kakor zna se je van mešalo neutelivo boleče čričkanje. Vidite, kakšen lep glagol, samostalnik, medmet uporablja, ne? Torej nekaj, kar je lasnost, nekaj hmurno pa čričko. Ne? Tako da so bile besede razločne samo v prvi hip, potem pa, kot je sicer še vedno zvenil v šesih, jih je to čričkanje tako razjedalo, da že nisi več vedel, ali si res prav slišal ali ne. Gregor je nemaral odgovoriti na dolgo in široko in vse razložiti s pričo takih okoliščin, pa se omejil in je rekel samo, kaj pa mama, hvala, saj kar ostanem. Zaradi lesenih vrat zunaj namreč ni bilo mogoče opaziti spremembe v Gregorjevem glasu, mati se je namreč pomirila ob tej izjavi in je odšla s podrsavajočimi koraki. Ali spet vidite, kup enih takih realističnih detajlov, lesena vrata, zato zvok mogoče je se znebil tega čudnega kovinskega prizvoka,
kot bi govoril neko insekt z možnostjo človeškega govora. Ne? Pa mati gre s podrsavajočimi koraki. Ne? To so te drobni elementi, ki kaže, kako je ta osnova, kako je v pisanju dejansko realizama. Ne? Ko ste dolg časa z nekom doma, slišite vse, a vrata zelo putne, a jih čudno zapre, a je tih, a hodi tako, veste, eni stopajo tako, da stopajo s peto na mesto z navadno nogo. Zapravo, zmeraj, ko stopi, se kar vse zatrese. Ne? Eni ljudje hodijo, se obnašajo, živijo tako, da jih cela hiša sliši. Kar je mogoče pozitivno, zato ker pol veste, kdaj nekoga ni. Ne? Eni so pa taki, da znajo biti malo bolj uvidevni, pa so tihi, pa pritajeno vse delajo, ne? Ko mi upajo na glas govoriti. Ne? Skratka, te stvari so, vidite, v Kafkovem svetu. Ne? In mati uvide s podrsavajočimi koraki, iz nekega razloga je to očitno bilo Kafki pomembno. Vendar je ta kratki pomenek, ne? Pravo se vmenim zdaj, še druga dva bosta prišla v sceno, bosta prišla v ospredje, druga dva člana družine. Ta kratki pomenek opozoril še druga člana družine, da je Gregor proti pričakovanju še doma. In že je potrkal na stranska vrata oče, narahlo, toda s pestjo. Gregor, Gregor, je zaklical, kaj pa je s tabo? In hipec kasneje ga je posvaril še enkrat z globim glasom. Gregor, Gregor! Pred drugimi stranskimi vrati pa je tiho zatarla na sestra. Gregor, ti je slabo, potrebuješ kaj? Ne? Vidite te razlike. Mati, a ne, očitno nekaj na prvih vratih, kakorkoli je to arhitekturno možno, ne poznam sobe, da bi imela tri taka vrata, ampak Kafka se to zelo lepo modeluje, ta logika, ne? Da je pri vsakih vratih drug član družine, vsak je različen. Mati skrbna, sestra še bolj tarna, še bolj neka čustvena elementa. Ne? No, to, na kar sem pa hotel povedati, je pa pač ta droben motiv, ampak to očiten, da Kafka ne bi mogel tega bolj očitno napisati. Oče sicer potrha na rahlo, to da potrka s pestjo. Zdaj ne vem, kje jaz to demonstriram. Ne? Torej, očitno pomembno je, da oče ne potrka tako, kot ponavad trkamo s členkom. Ne? Ampak potrka tako, da kar premakne se vse grozeče. Ne? Vite, v tem mini elementu, način, kako v tej zgodbi, fiktivni, čudni, bizarni zgodbi o Gregorju Samce pa v njegovem očetu, je jasen odnos realnega Kafke z njegovim pravim očetom. Grozeče, napadalno. Ne? Že to, da ne potrka na običajen način, napoveduje neko agresijo, ne? Ker s pestjo ni običajno trkati. Ne? To pomeni, da, tist, kar sem prej rekel, ne? Vse se zatrese. Je narahlo, ampak je s pestjo. Ne? No, vidite, na tak način so tisti, ki jih je to res zanimalo, prvi raziskovalci Kafke šli brat z mikroskopsko natančnostjo, z lupo, s povečevanim steklom. In so videli noter, koliko je dejansko sebe vključil v ta dela. Sej, do neke mere praktično vsak avtor opisuje o tem, kar je njegova prvotno znanje, prvotno videnje sveta. Ne? Kakšno boš družino opisal v nekem normalnem družbenem romanu, če ne te, ki jo poznaš, je pa tvoje lastna. Ne? Pa pri Kafki je teh elementov iz njegove dojemanja sveta, iz njegovega otroštva, iz njegove intime izjemno veliko. Ne, so taki res močni, ne, čustveno nenavadni. Ne. Torej, Gregor odgovori obema, torej očetu in mlajši sestri, sem že po konci in se je potrudil, da bi oduzel glasu vsako sled nenavadnega zvena. Zato je izgovoril besede kar najbolj skrbno in je medne urinil dolge premore. Oče se je potem res vrnil v zajtrku, sestra pa je zašepetala, odpri, Gregoro, rotim te. Gregor pa niti pomislil ni, da bi odprl, temveč se je samo na tihem razveselil previdne zaradi popotovanj prevzete navade, a ne smo rekli prej, da je celo doma po noči zaklepal vsa vrata. Tukaj se, mislim, da ta vrš odlomek konča, pa gremo mi vsem še en odstavek narediti, ker je zanimivo, kako se bo pol nekak le probal skobacati iz te postelje ven, ko bo kar enkrat na teh nožicah, bo se pa počutil kot riba v vodi. Torej, on je zdaj v nenavadnem položaju za insekt.
Najprej je kanil mirno in nemoteno vstati, se obleči in vsem zajtrkovati, potem bi šele premislil vse drugo, zakaj v postelji, to je pač opazil, se tudi z vsem tuhtanjem ne bi mogel prikopati do razumnega zaključka. Spominjal se je, da je bil v postelji že večkrat začutil rahlo nemara zaradi nerodnega ležanja nastalo bolečino. Potem pa, ko je vstal, se je izkazalo, da je ta bolečina gola domišljija. Močno ga je zanimalo, kako neki se bodo počasi razpotela današnja slepila. Ne, to je zanimiv izraz. Očitno še zmeraj misel, da to, da je pač dobil preobrazbo neke sorte krinka, neke sorte slepilo, torej nekaj nenavadnega, ne, kar ni resnično. Da, sprememba glasu ni nič drugega kot prva napoved poštenega preklada, te poklicne bolezni vseh potnikov, o tem ni niti najmanj dvomil. Odvreči udejo, to je bilo zelo preprosto, le malce se mu je bilo treba napihniti, pa je sama padla z njega. Naprej pa je bilo težavno, zlasti, ker je bil tako neznansko širok, torej imamo predstavo nečesa velikega, ne, nekega hiperdimenzioniranega hrošča. Najprej, ker je bil tako neznansko širok, treba mu je bilo rok in nog, da bi lahko ostal. Na mesto rok in nog pa je imel le tiste številne nožice. Te pa so se neprestano gibale na vse strani in vrh tega jih sploh ni mogel obvladovati. Če je hotel eno upogniti, se mu je gotovo ravno ta najprej zravnala. In če se mu je nazadnje le posrečilo, da je okrenil s to nožico, kar je nameraval, potle so v tem vse druge zanigotale v zelo boleči mrgoljavi, kot da bi jih bil izpustil prostor. Le nikar predolgo ne ostali v postelji, si je dejal Gregor. Ne, skratka, imamo spet ta neprijeten opis tega migetanja, mrgotanja, izrazov, ki so še danes tudi v slovenščini, niso čisto jasno, odkot izvira, kaj pomeni mrgoleti. Ne, pa imamo povezavo z nečim gomazečim, z nečim številnim, kar ni ravno človeško. Ne. No, ampak tako se potem konča, torej, končno se spravi iz postelje, obrne, ko je na svojih nožicah, se počuti čisto domače in kar dirka po sobi, ne, kot insekti pogosto počnejo. Če vas zanima, kako se zgodba konča, ne, skratka, potem pride ta upravnik iz njegove službe, on odklene vrata s tem gobcem, z ustmi, s petjem se nekoli krani, nobenemu se to ne zdi nič nenavadnega, ne, pa očitno je, da on ni več sposoben za delo, doma ga gledajo večinoma grdo, oče, se ste že pričakovali, se do njega obnaša najbolj grobo, van meče jabolka in ga kar grdo rani, tudi se mu tista rana potem še uname in ne zaceli, zanj skrbita mati in sestra. Ne, pol je zanimiv prizor, kako mu sestra prinese nekaj za jest. Logično je, da Gregor mora jesti, tudi če ni več v obliki, v svoji prvotni človeški obliki. Kot je spet čisto realistično, naredijo kar testa. Ne. Malo ene hrane, malo druge, malo tretje. Ne. In Gregor jo diši ta postana surova hrana, ta gnijoča hrana. Ne? In potem je zanimiva ta preobrazba, ne, še tukaj ne konča. Na začetku imamo še to njegovo sobo kot človeško sobo in pol, ko mu začneta čistiti, se on umakne kar na steno, potem se vidi lepo, kot ena muha lahko leze na steni, na stropu visi in tako naprej in gre do tiste slike, tiste lepotice, ki ima lep šal in krznen muf. To je eni trdijo, da je neka prikrita erotika, lahko ni. Prot koncu pa ta njegova soba postane čedalje bolj živalska, nekakšne sorte gnezdo. Ne? Vse je sluzasto, vse je nisličim živalskim prepojeno, nekakšno pajčevino spušča od seba, nekaj podobnega, no? Ne bom šel detajle. Torej je očitno, da na začetku je to še človek v neki živalski podobi, bolj pa, kot gre pod koncu in ga ne drugi svojci več nimajo tako radi, bolj dejansko on izgublja svojo osebnost in je na koncu mogoče samo še res hrošča. Ne. Zdaj, kako se pol to razvije ta zgodba, no? Če bi hotel samo prebrati, kar zalogaj, enih 40 strani, logično je, da on službo seveda izgubi, oni so doma v socialni stiski in najamejo podnajemnika.
neke. Ne? Zdaj ti podnajemniki so spet svoj sorte karakterji, hčerka, torej Samsova sestra in enkrat igra na nek inštrument, in on misli, Gregor Samsa misli, da igra njemu in odpre vrata in se pokaže tem podnajemnikom. Seveda starši niso povedali, koga imajo doma v sosednji sobi. Ne? In oni podnajemniki se odločijo, da to pa ne, da ne moramo živeti v taki hiši, kjer imate tak stvor, se odselijo in starši mislijo, da on to naredil za nalaž, ali pa samo hotel prisluhniti sestri, ne hotel čutiti tebe z njo. Ko na koncu ga nihče več nima rad, ga neko jutro najdejo mrtvega. No, je to je najbolj zanimiva zadeva je, a ne, te so najeli neko čistilko, neko skrbnico, pride in ga pomete na smetiščnico. Ne, se pravi, očitno je med tem iz človeške podobe zrasel nekaj majhnega, pa je bila ta smetiščnica pač velika. Ne, kot nek odpadek, kot neko mrtvo živalco, ga pospravijo, vržajo v kanto za smeti, ne, skratka, nič ni več na njem človeškega. Ne. Pol je sam podarjeno, da se itak odselijo in da bo zdaj starša računata na to, na to hčerko, na to Samsovo sestro, ki je med tem že nekoliko zrasla. Ne. Časovno ta zgodba kar nekaj časa poteka, da bo mogoče se dobro poročila ali postale lepotica, postale godna za ženitev in bodo očitno živeli naprej. Gregor pa umre. Ne? Zdaj, torej, kup enih izrazov, kup enih elementov za interpretacijo, eno najbolj očiten je ta. Ne? Poklic, ki ga upravlja, je birokratski, je izčrpujoč, je tak, ki je dehumaniziran in mogoče je to razlog za to njegovo spremembo. Služba ga je naredila tako. Ne, te težavne odnosi s šefom, to. Ne. Finančno stanje na njem je, da živi sebe in še tri ostale. Ne. Nekako v dolgu so, mogoče je ta finančni vidik, da človek ni več človek, ampak je samo še neka nepomembna žuželka, nekaj, samo še številka. A ne? Neoliberalizem, a ne? Ljudi dela samo neke objekte, vreden si, dokler delaš. Ko več ne moreš delaš, a ne? Te bo sistem odplaknil po kanalizacija, ne, tako kot Gregorja Samso na koncu spravna skupiščnico, zapredajo v vrečo in vržajo v smeti. Ne. Pa odnos z očetom. Ne. Oče je ta tako pri Kafki, ki je konflikten, ki je prestrog, ki ni človeški in tak je oče pri Gregorju Samsi v noveli Preobrazba. Ne. Ker prej sem omenil, da je Kafka napisal eno dolgo pismo očetu in mu povedal, da je za vse, kar se Kafki slabe dogodi, kriv ravno oče. Nekje v tem pismu meni, da se je kdaj mladi Franz Kafka ob očetu, ob njegovi strogosti, vzvišenosti, ne, avtoriteti, počutil kot ena navadna žuželka. Ne, da se ni počutil kot otrok ob očetu, lahko je vzgoja stroga, lahko je mogoče kdaj tudi nasilna, ne, ampak je vzgoja starejši, počujemo mlajše, tak je nekako naravni red, ne, tudi v šoli. Ne. Ampak da se je pa sam Franz Kafka ob očetu počutil kot ena neznatna žuželka. No in to je lahko že podlaga za to njegovo novelo Preobrazba. Ne? Aha, no, preden pogledamo samšnjo interpretacijo, omenil so vam pa roman Proces, tam ni nobenih preobrazb, je pa zgodba o tem bančnem uradniku, a ne? Torej spet je to alter ego Franca Kafke, Jozef K., ki se nekega jutra, ne, spet se začne zgodba zjutraj, zbudi in izve, da so proti njemu začeli proces, da je nečesa obtožen, da je nečesa kriv. In celoten roman, pa to je pa že roman, ni ravno, ne vem koliko zelo, ampak je kar enih 150 strani, kar obsežna zadeva, nikoli ni pojasneno, česa ga obtožujejo, kaj naredil, zakaj ta proces. Niti ne ve, kdo sploh je ta glavni sodnik. Čeprav gre na obravnave, pa te obravnave so v enih čudnih prostorih, na nekih podstrešjih, enih čudnih stavb v predmestju.
Torej, ni jasno, kdo ga je obtožil, katero sodišče, to ni običajno sodišče, je neko skoraj, česa je obtožen, ima nekega odvetnika, ki mu govori vse drugo, samo o tem svojem procesu, ne, sreča druge obtožene, eni so že skoraj izgoreli zaradi tega, ne, in to je stvar, ki bi ta proces postane njegovo življenje, misel na proces ga več ne spremeni, no na koncu pride tudi do neke sodbe, ampak to je kar precej strašna zadeva. Ne. Spet imamo te elemente, družba, ne, malo je namignjena pri tem že pri Gregorju sam si v preobrazbi. Družba je ta, ki posameznika dehumanizira, ne, nisi pomemben, to si pomembno je, da delaš. Ne. In tukaj pri preobrazbi, pri romanu proces je to še toliko bolj. Ta element nadzora, tukaj ga pri preobrazbi ni, to je pa učitelj, kamorkoli gre, po naključju, srečuje svoje sodelavce, svoje šefe, zapravo vsi vejo, da ta Jozef K. v procesu ima neko proces, da ga nekdo gleda, pa noben jasno, zdaj, kdo je sodelavec, kdo je pa vohuna. Ne? Torej imate te elemente totalitarnega režima. Ne? Še preden se je pojavila sodobna družba, ker kot veste, smo vsi tudi skozi pod kamerami, pod sledenjem z GPS signalom pred telefonov, za mobilnim signalom, ne, to, da nas ne bodo še čipirali in nas imeli skozi pod nadzorom. Skratka, to je ta svet stalnega nadzora, neke družbe, totalitarne družbe, kjer ne veš, kdo je prijatelj pa sosed, kdo je po resnici vohun. No, torej, tako se da Kafkovo delo proces razlagati, ne, da si del nekega sistema, ki te kar z obliki drobi, ki te hoče izčrpati, ne, ali pa sistem, ali pa je tudi nek verski element, ta, ki je zgore, ki je Big Brother, je resnica, stvarni bog, ne, neka višja sila, do katere ne moreš. Ne, tako kot Jozef K. ne more do vrhovnega sodnika. Enostavno si govori samo z nekimi uradniki, z nekimi, ki delajo za to. Ne. Glavni sodnik je pa neprezenten, nekje zgorej, nedosegljiv, ne. Nič ni od njega. Ne. Ni nobene sodbe, sama pride. Ne. No, in pa še ta sodobni svet, ne, izgubljenosti, korporacij in tako naprej. Ne. Torej, to Kafkovo literaturo dejansko vsaka doba bere po svoje. Ne. Najprej so v njej videli namig tega holokausta, torej tega pogroma, ki so ga bili deležni Judi med drugo svetovno vojno. Po drugi svetovni vojni pride obdobje totalitarizma, ne, komunizem, mogoče še katerik drug, kjer so res tajne službe nadzorovale celotno stvar in je bil lahko proces tudi na tak način narejen, ne, kot mogoče v romanu proces. Ne. Danes imamo pa globalizacijo, ne, danes nas ne gleda več en režim, neka oblast, neke države, ne, ampak nas nadzoruje korporacije, ne, jaz pa samovoljno prek državnih omrežij dajemo stvari in se pustimo nadzorovati in voditi in soditi in tako naprej. Ne. Torej, v teh stvarih je govora, ko obravnavamo Kafko, ne, po izgledu je bil pa to, mislim, tak simpatičen, črnook, črnolas, mladenič, v njegovi glavi, ne, so se dogajale izjemno traumatične, bizarne stvari in je bil ogromno pred svojim časom. Ne. Danes imate ogromno tega, kar rečemo kafkovsko v filmih, v kakšni sodobni fotografski produkciji. On je imel tako občutje že med obima vojnama. Ne. In Štrljivan, zato sem prej rekel, lahko ga imajo eni za ekspresionista, lahko za eksistencialista, lahko za neko filozofsko literaturo, lahko to skupi literatura, ampak je neka psihoterapija, ali pa je to absurdna literatura, ne, skratka, neko so posebno sorte groteske ima, ne, no, pa da ne bomo predolgi, dajmo si samo pogledati, kje smo torej ostali, a ne, to je njegova slika, ne, ni med najboljšimi, najbolj kvalitetnimi, ampak posod v Pragi, če greste, kdaj, če boste imeli kaj časa, pa če se bodo ukrepi sprostili, če greste na Češko, pa je to v Prago, na vsakem oglanu vas bodo gledale tele
žametne oči Franca Kafka. Nekaj Praga je pač mesto, tudi vtisi zgradb in arhitekture, ki odmevajo pri Kafki, so dejansko vtisi praškega centra, ne, taka stara, visoka arhitektura. Mogoče mu je tam sobe, tri vrata, kot je opisal Kafka v Preobrazbi. Ne. Torej imamo tole idejo, ki jo je Albert Camus v tem pomemben avtor, veste, ko svite rekel, ne, usoda in veličina Kafkovega dela je v tem, da pušča odprte vse možnosti in nobene ne potrjuje. To je to, kar sem prej rekel. Lahko razlagate na tak način, literatura to sprejme, ničesar ne bo potrjevala, nobene pa ne bo zanikala. Ne? Torej, izmika se eno smer interpretacijam, težko obdelamo obdobje ali smer, kot sem povedal, ekspresionizem, eksistencializem in tako naprej. Elementi v odlomku, ki ga pa morate tudi poznati, ne, so jim zdajte zapomnati, je pa to soba, pa ogromno teh vzdušja in drugih elementov, je realistična. Ne. Notri je ena stvar, ki štrli v, ki je groteskna. Tudi realističen odziv glavno osebe, to je tisto, kar smo rekli, vsakdo zjutraj lahko še 5 minut pospi, pa reče, ja, sej bo minilo, kar bolj že pač je. Izkažejo se pa, ne, razlike v odnosih drugih oseb do Gregorja Samse. Mati zaskrbljena, sestra najbolj milostna, ne, najbolj v skrbeh, najbolj joka skoraj pri bratih, oče, potrka s pestjo, nakazuje neko nasilje, neko agresijo, brez potrebe. Ne? Ni treba potrkati s pestjo. Ne smo en dobi, kdaj v kakšnem načinu to moral narediti, oče to naredil. Ne? No, oče tudi kasneje bo ta, ki bo ga hotel, ki mu bo škodoval, ki ga bo poškodoval s tega neče jaboka notri. Ne? Kot sem pa rekel, ne, a Kafka se je upiral dobesedni razlagi te Preobrazbe, lahko je samo simbolna, ni drugih podrobnosti, ne, razen teh številnih nožic, ki so skoraj na vsaki strani. Ne? Kaj je povzročilo Preobrazbo? Pa zakaj Preobrazba? Re? A so ono družini počuti tako nesprejetega? Ne? A je to rutinsko težaško delo? Ne? Ali pa religiozna interpretacija, ne? Starozavezna kazen, skratka, kup je biblijska torej, interpretacija, ne? Kup elementov je, ki lahko, jih primerjamo. Ne? Eni so pogosto tudi krščanske interpretacije, je to, kar pristaja Samsa, je neka podoba, nekako daleč spominja na Jezusov križov pod to meni sicer se ne zdi, ki je zelo jasnega, no, ampak možno je. Ne? Tukaj imate povzetek vsebine, ki smo ga že naredili, to si dajte prebrati, ne, skratka, konec je točno tako, sem ga opisal, no, kolikor je hecno se mi zdi, tako pač konča se življenje Gregorja Samse. Letnico, ki imate 1915, če gremo samo še malo pod interpretacijo, mi zanima, če vam je to razumljivo. Pardon. Skratka, motiv, ki ni novost v svetovni literaturi, ne? Ta Preobrazba je že iz antike naprej, že pri kakšnih mitoloških osebah so se ljudje spremenili, v ljudskem slovstvu je pogosta, poznate pravljica, ne? Kjer se žaba lahko spremeni v princa, če jo poljubita. Ne? Torej, tak motiv je pogost, ampak vidite, Kafka ga je uporabil in nekako nadgradil, ne? Z nečim dosti sodobnim, pa bolj srhljivim. Ne? Torej, je pa to tudi v osnovi autobiografsko, ne? Interpretacija, skratka, Kafka je modernistični avtor, tradicionalen, ima pa veliko simbolizma, tudi nadrealizma. Ne? Situacija samskega sveta prikazuje v tem hladnem, zelo realističnem, enostavnem slogu. Zato je to najbolj presenetljivo. Ne? To dejansko je nekaj pošastnega, on pa mirno opisuje, kakšna je slika na steni. Ne? Skratka, novela je moderna, groteska,
bomo pogledali, kaj ta izraz pomeni, ne? Ravno toliko časa še imamo, socialni realizem bom postavil mogoče za naslednjič, in pa nekaj nenavadnega mora biti, ne? Da je stvar groteska, skratka nenavadni, grobo, komičnih prvim z globim pomenom. Realistično življenje, ki je v nečem popačeno, ki je v eni stvari nenavadno, v eni stvari izstopa. Tako kot sem prej rekel, če bi se vi zbudili v svet, kjer so ljudi taki, kot so, kjer so hiše, kjer je družba, kjer so mesta taka, kot so, prej ljudje nimajo očitva, ne? Ali pa, ne vem, hodi po ulici en velikan. Ne? To bi bilo groteskno. Nekaj, kar je en element, ki je nenavadno popačen, srhljiv, postavljen v realni svet. Ne? Tako, tukaj na vrhu imam razlago, kaj je groteskno, to smo prej preskočili in s tem bomo verjetno danes odkar ostala. Ne? Torej, novela je pripovedna groteskna, tukaj se zapamete. Ne? Tole je najboljša definicija, kar sem jo našel. Prikazovanje realnosti s pomočjo ponavad ene ali pa delčka, ne, mečkene skupine nenavadnih, deformiranih, popačenih likov, podob, stvari. Ne. To ni nadnaravno. Nadnaravno je v osnovi, ne, avtor ne skriva, v osnovi pokaže stvari, kot so pošasti, neke čudni vesoljski elementi, fantazijski svet pravnice. Ne, tam je vse tako. V groteski je pa stvar na podlagi realistična, noter se pa prikrade ena stvar, ki šteli ven. In to deluje lahko veliko bolj grozljivo, kot še taka srhljivka ali pa fantazijska podoba. Ne? No in ker je Kafka bil tak mojster v tej groteski, je največji zasluga, največja, kako bi rekel, priznanje njemu kot avtorju, je to, da se po njem imenuje posebna vrsta groteska. Ne? Torej, to, kar spominja na njegova dela, je kafkovsko. Ne? Redko kater avtor ima to čas, da po njem poimenujemo nek slogovni način, nek način pripovedovanja. Ne? Torej, če so danes kakšne stvari narejene na tak skrivnosten, mečkan grozljiv, mečkan nadrealen, ampak v osnovi je zelo hladen pa stvaren način, je to, bomo rekli, da je to kafkovsko. Tako kot imamo recimo odnos, ki ga ima od Cankar do matere, je cankarjanski. Kadar nekdo piše na tak način, kot bi Cankar, je to cankarjansko. Skratka, Kafka ima to srečo, to spoštljivost, spoštljiv odnos do njega, da je po njem se to imenuje. Ne? In kaj je kafkovsko, vam lahko zelo dobro pokaže tudi tudi kakšen videoposnetek. A ne, tale, ki je na dnu, tale povezava vam lahko pokaže, to se, če se vas zanima, lahko pogledate doma. A ne. Lejte, če vtipkate Kafkesk, a ne, kot se reče temu v angleščini, prvi zadetek je tale video, ki vam pove, kaj naredi neko delo kafkovsko. Ne. Žal bi ima slovenskih podnapisov tale 5-minutni videoposnetek, mislim, da pa ima ne vem, hrvaška ali srbska, nekaj takega. Ne? Tako da to, če vas svet zanima, si lahko kar pogledate, da dobite občutek, kakšna je stanje, da je kafkovsko. Ne? Pa zdaj, da pogledamo še za konec, kakšen je kakšne so recimo naslovnice Kafkovega romana Proces, ki kot veste je njegovo najpomembnejše delo, za ene je to najpomembnejši roman 20. stoletja. Spet, ne, malo pošastne, malo nenavadne, tale simbolika, te ograje najbolj zanimiva. Kafka je bil ujet v nečem svojem, ne, v svojem vzdušju, v svojih blodnjah, in ni našo potivana. Ne? Ta zagrajenost je taka pošastna. Ne? Tako, vidite, da so take čudne sličice, ki ponazarjajo, kakšen je svet, ko je, če je kafkovski. Ne? Tale tudi. Ne? Lede, podoba človeka, pa ene uničenja, ne, sveta. Pa tole. Ne? Malo paradoksno. Tale zadeva je tudi zanimiva. Ne?
Tako, no, toliko o Kafki. Me veseli, da smo ta težji del stvari uspeli obdelati, tako da nam bo socialni realizem ostal za čas po prvomajskih praznikih. Vam bom pa v gradivu, prejšnjič nisem poslal gradiva, v gradivu poslal tudi že malo gradiva za, za Miška Kranca pa za Prežihovega Goranca, tako da boste lahko sami si to obdelali.